Pozdravljeni v predstavitvi novega predavanja. Najprej o tem, zakaj sem sploh to temo izbral. Ko slišimo besedno zvezo toksični odnosi med staršema, si običajno predstavljamo kričanje, nasilje, razbijanje krožnikov. Toda resnica je dosti drugačna, saj ta toksičnost ni vedno glasna. Velikokrat je tiha, kaže se kot hladen pogled, kot neizrečena napetost, kot tišina, ki boli bolj kot vsaka beseda ali udarec. Otrok v takem okolju ne potrebuje, da se zgodi nekaj velikega, da bi čutil, da nekaj ni prav. Dovolj je, da začuti, da med staršema ni varne povezanosti, in to je pogosto že zanj preveč. In ker je njegova varnost popolnoma odvisna od staršev, je logično, da pride v otroku do neke vrste sklepa, da če je med njima nekaj narobe, sem verjetno jaz tisti, ki je za to kriv, in to oblikuje prvo globoko rano, in to je občutek, da z njim, z mano, z otrokom nekaj ni v redu. Otrok pa seveda ne more, niti ne sme razumeti dinamike odraslih, ker ne ve, niti ne more razumeti, da starša nosita vsak svojo zgodovino, svoje travme, svoje rane. On občuti razpoloženje v prostoru takšno, kot je. In če čuti napetost, jo vzame nase, pač je spužva, vpija. Če je tišina, jo razume kot kazen, ker čuti, da je kazen, sam otrok ne loči, ali je to kazen partnerju, ali je kazen otroku, ali je kazen vsem okrog sebe. Če pride do prepira, kričanja, žaljivk, si jih razloži kot dokaz, da je on premalo dober. In zato otrok seveda hitro prevzame vlogo v družini in v družinskih odnosih, ki mu sploh ne pripada, niti ne bi smela pripadati. Lahko postane posrednik, ki poskuša umirjati napetosti. Morda se potem umakne in postane nevidni otrok. Lahko je pridni otrok, ki išče uspehe in dosega uspehe in pohvale, da bi v domu ustvaril vsaj nekaj pozitivnega in dal vedeti, da ni vse tako slabo, kot zgleda. Ali pa, ker je tudi zelo pogosto, postane grešni kozel, tisti, ki si pripiše in mu potem seveda tudi pripišejo krivdo za vse, kar se v domu dogaja. Te vloge pa niso izbira, čeprav mogoče včasih tako videti, ampak so dejansko neizogibna posledica neurejenih odnosov med odraslimi. Postanejo telesno vtisnjeni načini preživetja, ki omogočajo, da otrok zdrži. Seveda kasneje pa postanejo tudi njegova največja ovira, ker se ne more premakniti naprej. Kar se seveda kaže v njegovi odraslosti, ki je lahko že pustila otroštvo dolgo za sabo. Niti ne pomišljujem, niti ne razmišljamo, da je to medsebojno povezano. Včasih pride slutnja, ampak jo potem zaradi praktičnosti potisnemo, odmislimo. Hkrati pa seveda je dejstvo, da tudi ko otrok odraste, odnosi staršev ne ostanejo za njim, ampak se dejansko naselijo v njemu in ostanejo z njim. In če je bil otrok most med staršema, je danes pogosto utrujen od tega, da vedno povezuje in rešuje druge, ne nujno starše. Če je bil otrok neviden, danes ga še vedno ne slišijo in ga spregledajo, ker se dejansko podzavestno, avtomatizirano, kronično skriva. Če si bil recimo uspešen otrok, te danes ta perfekcionizem izčrpava, ker od tvoje uspešnosti je bil odvisen partnerski odnos med staršema ali pa počutje enega ali drugega ali pa obeh staršev, in potem, ker je bilo nekaj od tebe odvisno, seveda potem pogosto ali praviloma razviješ odvisnost od tega vedenja, in ta odvisnost seveda potem izčrpava, ker misliš in si prepričan oziroma naučen skozi otroštvo, da je ljubezen nagrada, ki se jo je treba zaslužiti. Če si recimo moral skrivati jezo, je danes jasno ne moreš pravočasno prepoznati, ker si se naučil jo skriti in jo spoznaš ali vidiš šele, ko je ne moreš več skriti, in takrat pa običajno premočno izbruhne in potem pride do napačne uporabe jeze, do napačne uporabe agresivnih čustev in do nejasnega, nepredvidljivega izražanja,
ki je lahko v popolnem nasprotju s tvojimi zavestnimi interesi, ampak je pač dejstvo iz podzavestno-telesnega dela tebe. To niso značajske napake, ampak so v bistvu posledice toksične dinamike, ki se je dejansko s časom in izkušnjami in dejanji, dogajanjem iz okolja zapisala v tvoje telo in potem seveda ustvarja in vodi ter oblikuje tudi tvoje čustvene vzorce. In to je en od razlogov, zakaj toliko odraslih ljudi dejansko živi življenje, ki se jim zdi tuje, in zato, da ne čutijo to odtujenost od svojih lastnih življenj, ustvarijo tudi senzorno-motorno amnezijo, ki jim omogoča, da tega ne čutijo. Hkrati pa na telesni ravni se počutimo, kot da nikoli ne moremo zadihati do konca, nikoli ni dovolj, nismo dovolj in stalno pazimo na druge, pri tem pa seveda izgubljamo sami sebe. To je v bistvu bistvo tega 2-urnega predavanja in namen predavanja, oziroma zakaj ga imam sploh, je, da tisti, ki ga obiskuje in posluša ter poskuša razumeti, kaj govorim, bolj razume, zakaj je tako, kot je. Da lahko povežeš izkušnje iz svojega otroštva ali pa se jih sploh spomniš s tem, kar se ti dogaja danes. Ne zato, da bi obsojal svoje starše, ampak zato, da prepoznaš, kaj je tvoj lasten telesni in čustven zapis in kako vpliva na tvoje življenje in kaj je njihovo, kaj je iz preteklosti, da lahko začneš to ločevati. Samo predavanje bo sestavljeno iz 4 delov, 4 sklopov, 4 namenov. Na njem bom razlagal, kaj otrok občuti, ko odnos med staršema ni dovolj urejen, ni dovolj varen, ni dovolj stabilen. Predstavil bom vloge, ki jih otrok prevzame, da preživi tak odnos in da preživi in gre lahko v odraslost, kjer se mu ponudi nova možnost, da tisto, kar je prevzel od staršev, to je pa pogosto tudi tisto, kar so starši prevzeli od svojih staršev, razume in spremeni, tudi s takim predavanjem, kot ga boste lahko poslušali. Hkrati pa boste na programu tudi spoznavali, kako se ti vzorci, ki jih prenesemo in razvijemo, kažejo v odraslem življenju, v odnosih, v telesu in v čustvih. Hkrati bom pa proti koncu predstavil tudi, kako AIQ pristop nudi konkretne načine, kako se tega lotiti in začeti urejati te posledice, ne le na intelektualni, razumski ravni, ampak in predvsem v telesu in občutenju telesa. Ravno zato je tudi del predavanja tudi AIQ vaja, ki jo vodim, zato da predavanje ne ostane le pri teoriji, čeprav našem egu je to pogosto bolj pri srcu, bolj mu je lažje, če nekaj samo teoretično razume, ne gre pa potem v telo. In zato bom na koncu predavanja vodil tudi AIQ vajo, s katero lahko udeleženec začuti, kako njegovo telo reagira na povedano v predavanju in kako lahko vsaj del teh napetosti, ki jih iz preteklosti vzdržuje v svojem telesu, ohranja, ima v sebi in kako vplivajo in oblikujejo na njegovo sedanje življenje. Seveda to ni namen te AIQ vaje, ni, da bi vam rešila, da bi spoznali, da bi spregledali in bi vam bilo vse jasno, ker so to preveč kompleksne stvari. Je pa izkušnja, ki pokaže, da lahko občutiš razliko na telesni ravni in ko telesno izkušnjo povežeš z teoretično razliko, lahko prideš bistveno dlje naprej in bolj globoko vase kot brez tega. Za konec še povabilo na predavanje, ker če ste se v tem opisu prepoznali, dejansko vam to pokaže, da v sebi že nosite odgovor, samo treba ga je še izoblikovati in pripraviti, da ga lahko izrazite. In telo in občutki v njem kažejo, da nekaj ni v ravnovesju in s predavanjem dobite eno od možnosti začetka uporabe AIQ-ja ali pa dopolnitve tega, kar že poznate pri AIQ-ju, kar ste že dojeli in razširite svoje razumevanje novega področja. In s tem tudi je to predavanje namenjeno vsem, ki v bistvu želijo razumeti, zakaj se jim te določeni občutki in vzorci v telesu razvijajo in jih spremljajo že leta, ki si pa
dejansko želijo to odpraviti, spremeniti, dobiti drugačen pogled na vpliv tega, kar se je dogajalo v preteklosti, in zraven tudi konkretno izkušnjo, kako skozi povezovanje telesa in zavesti, skozi AEQ vaje, začnete iz telesa spuščati in sproščati breme, ki dejansko nikoli ne bi smelo biti vaše. Tako da vabim vas, da se pridružite mi na predavanju, ker je s tem se vam omogoča in odpira priložnost, da se naučite razlikovati med življenjem, ki ga vodi stara rana, in življenjem, ki ga ustvarjamo zavestno v stiku s sabo iz starih ran v nove odnose, drugačno življenje in boljši jutri. Vabljeni.